Pozdravljeni, moje ime je Tina in danes bomo spet imeli joga pravljico. Najprej se bomo pozdravili z našo skrivno joga kodo, ki je namaste. Roki spet pripeljemo takole k srčku, se priklonimo in gremo na 3. 1, 2, 3. Namaste. Tako, pripravljeni smo. V naše kraje je že prišla pomlad. In da se bomo danes ogreli, bomo pozdravili naše sonce. Zato vstanemo, nogi damo trdno na tla, malo narazen in roki ob telo. Nato pa roki dvignemo visoko in pozdravimo sonce. Živjo sonce! Nato se pa takole obrnemo in damo roki na tla. Hop, takole. Če ne gre, malo pokrči koleni in se dotakni tal. Sedaj bomo pozdravili še zemljo. Živjo zemlja! Roki damo na tla in sedaj eno nogo damo daleč nazaj, takole. Z rokama pa naredimo takole grabljici. In grabimo. Šk, šk, šk. Sedaj roki obe položimo na tla in pridružimo še drugo nogo. Naredimo tako desko. Trebuh močno stisnite notri. Sedaj pa date koleni na tla, trebuh na tla in pa prste na nogah na tla. Ramena pa takole zavijemo nazaj. Sedaj pa sikamo kot kača. Sk, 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 sk. Sk, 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 sk. Bravo, odlično vam gre. Sedaj pa koleni dvignete, prste spet spodvijete in dvignete rite visoko v zrak. Takole. Peti pa poskusite dati na tla. Sedaj smo pa kuža. Kako laja kuža? In ko je kuža zelo vesel, dvigne rep in maha z repom. Takole. Bravo! Sedaj pa to nogo pripeljete nazaj k rokama. Poskusite takole. Spet naredite grabljice. Šk, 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 šk. Pripeljete še drugo nogo. Spet pozdravimo zemljo. Pozdravljena zemlja. In še sonce. Pozdravljeno sonce. Sedaj pa gremo vse še z drugo nogo. Pozdravimo sonce. Živjo sonce. Pozdravimo zemljo. Živjo zemlja. Damo roki na tla. Nogo. Drugo nogo daleč nazaj. Naredimo grabljice. Šk, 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 šk. Damo spet roki na tla. Nogo nazaj. Deska. Trebuščke noter. Kolena na tla. Trebuščke na tla. Nogi na tla. Zavijemo ramena nazaj in stikamo kot kača. Spet na kolena. Spodvijemo prste. Rito visoko, visoko, visoko. In pete na tla. Takole. Sedaj pa z drugo nogo pomahamo. Super! Sedaj pa to nogo pripelješ nazaj k rokam. Takole. Odlično. Narediš grabljice. Kšk, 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 kšk. In pozdraviš zemljo. Živjo zemlja. In še sonce. Živjo sonce. Ker pa je danes tako lep dan, si bomo privoščili piknik. Pa se usedemo. In veste, kaj bomo na pikniku pekli? Palačinke. Takole date peti skupaj in naredimo eno tako skledo.
V to skledo bomo s pomočjo pesmice zamesili pravo testo za čisto prave palačinke. Pesmica gre takole. 9 žlic moke presejmo kar na roke, dodajmo 5 sladkorja in nekaj kapljic olja, pa še malo mleka, jajčka in soli. Zdaj pa primeš eno nogo, pa to premešamo. Vse to premešajmo, da se zgosti. Pa še drugo nogo. Vse to premešajmo, da se zgosti. In sedaj pokrijemo tole posodo. In začaramo, da bodo palačinke. To pa bomo storili s čarovnijo. Takole. Čirule, čarule, simsalabim, pečene palačinke naj dobim. Pogledamo. Sedaj pa stegnete nogi. Namažemo palačinke. Jaz jih bom z marmelado, z jagodno marmelado. Tako jih zavijemo in pojemo. Ali veste, kdo ima najraje na svetu palačinke? Ne? To je želva. Ena prav posebna želva, ki je zelo, zelo počasna. Ime pa je Ela. In ker je bila tako zelo počasna, so jo vsi klicali Ela počasnela. Pa naredimo še eno želvo. Nogi takole pokrčite. Roki date pod koleni. Tale naša želva je bila tako zelo počasna, da so jo vedno vsi preganjali. Mama je že pomivala posodo po zajtrku, ko je ona še vedno srkala kakav. Tudi sestrice so se že vse na vrtu igrale in plesale. Pa naredimo še mi eno plesalko. Vstanite. Sedaj vam pa predlagam, da si pomagate s steno ali pa da se primete kakšnega stola. Jaz si bom pomagala s steno. Takole si jo bom prijela z eno roko, z drugo roko bom prijela nogo in jo dala takole nazaj. Glejte, takole. To roko bom pa počasi šla naprej. Evo, takole so želve plesale. Pa poskusimo, če znamo še z drugo nogo. Se obrnemo v drugo smer, spet si pomagamo s steno. Sedaj z drugo roko primemo drugo nogo in gremo naprej po steni. Bravo! Odlično vam gre. Takole so naše želve že plesale in igrale. In naša Ela počasnela je vse zamudila. Nekega dne se je odpravila kar sama na sprehod, saj je bila sita vedno loviti svoje sestrice. Tedaj pa sreča polža. Pa naredimo še enega polža. To bomo storili tako, da se bomo ulegli na hrbet. Takole. Nogi boste pa porinili daleč nazaj, takole. Lize, lize, polžek počasi. Lize, lize, po listju in travi. Buc, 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 glej roki. Buc, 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 skril jih je. Kam pa tako divjaš? Je rekel polž. Jaz? Da divjam?
je bila presenečena Želva. Seveda, divjaš, saj si me skoraj povozila. Oprosti, nisem te videla. Seveda me nisi videla, saj tako hitiš mimo. Ali sploh kaj vidiš okoli sebe? Vse te čudovite stvari? Čudovite stvari? Je bila začudena Želva. Kakšne čudovite stvari? Ali vidiš vsa ta lepa drevesa? Jo je vprašal polž. Pa naredimo še mi drevo. Vstanemo. Nogo damo takole, roki prinesemo k srčku in visoko v zrak. Takole. Drevesa, metuljčke. Še metuljčka naredimo. Se usedemo. Peti zanimamo skupaj. In naredimo metuljčka. Metuljček, cekinček, ti potepinček, kje si pa bil? Pri majceni cvetki, drobni marjetki, medek sem pil. In vse te rožice, ali si jih opazila? Rožico bomo pa naredili tako, da se bomo prijeli za eno nogo in pa še za drugo. Kako dišijo. Prelepe rožice. Želva se je res ozirala okoli in res videla drevo, metuljčka in rožice. Prej res tega ni opazila. Potem je še malo pozorno pogledala in zagledala mravlje. Pa še eno mravljico naredimo. Takole se usedemo na kolena, roki damo na obraz. Kaj so mravljice delale? Mravljice so zidale hiško. Wow, neverjetno, je rekla Želva. Delajo brez prestanka, je rekel polž. Zidajo si hišo, svoje domovanje. Želva se kar ni mogla načuditi njihovi vztrajnosti. Ko je še malo bolje pogledala, je videla pajka. Pajek je skupaj s svojo družino pletel mrežo. Pa zapojmo pesmico o pajku. Se usedemo, stegnemo nogi. Pesmica pa gre takole. Majhen, majhen pajek pleza na drevo, da bi vprašal veter, kam je sonce šlo. Veter le zapiha, pa tako pove, poglej globoko vase, tam sonce skriva se. Gremo še enkrat. Majhen, majhen pajek pleza na drevo, da bi vprašal veter, kam je sonce šlo. Veter le zapiha, pa tako pove, poglej globoko vase, tam sonce skriva se. Tudi pajki so imeli polno dela. Pletli so svojo mrežo. Takole. Pletli so svojo mrežo in niso se pustili motiti. Polž je povedal, veš, tako močno mrežo spletejo, da jo tudi najmočnejši veter ne more razdreti. Želvica ga je z zanimanjem poslušala. Slišala pa je tudi ptičje petje. Zagledala je par siničk, kako v kljunčku nosita slamice, kako pleteta svoje gnezdo. Pa naredimo še mi siničko. Vstanete. Sedaj pa si zopet lahko pomagate s steno, če pa gre, pa lahko tudi brez stene. Siničko naredimo tako, da damo eno nogo nazaj, jo stegnemo
In takole naredimo še krila. Pri tem pa stisnemo trebušček. Pa poskusimo še z drugo nogo. Spet si lahko pomagate s Tino. Nogo stegnete nazaj in naredite krilo. Stisnete trebušček. Odlično. Polžek je povedal želvi, da bodo siničke imele mladičke. Pa naredimo še mladička. Se usedeš na kolena, se objameš in narediš mladička. Čip, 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 čip. Čip, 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 čip. Čip, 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 čip. Želva Ela počasnila se ni mogla načuditi vztrajnosti. Vztrajnosti, ki so jo imele mravljice, medtem ko so zidale svojo hiško. Vztrajnosti pajkov, ko so pletli svoje mreže. In vztrajnosti siničk, ki so pletle svoja gnezda. Ja, je rekel polž, vsi so v nečem dobri. Tudi jaz, tudi ti. Ampak jaz sem tako počasna, le kaj bi jaz znala tako dobro? Ne vem zate, ampak jaz sem še počasnejši od tebe, je rekel polž. Pa znam opazovati ti vse čudovite stvari okoli nas, ki jih vi, ki ste tako hitri, niti opazite ne. Želva ni našla odgovora. Tudi polž ji ni znal pomagati. Zato se je polžu zahvalila in odšla domov. Še eno želvico bomo naredili. Takole. Končno, so vzkliknile sestre. Ela počasnela je doma, so obvestile mamo. Želve so se usedle k mizi in pojedle večerjo. Po večerji so se ulegle, pa se še mi uležemo. Roki damo tako, da dlani obrnemo proti nebu in zapremo oči. Ela počasnela in je začela pripovedovati. Nekoč, pred davnimi časi, je živel polž. Polž, ki je bil zelo počasen, vendar je bil zelo pameten in veliko stvari je vedel. Pripovedovala jim je tudi o čarobnih močeh živali, o čarobnih močeh mravljic, o vztrajnosti pajkov in kako močno mrežo spletejo, ter o vztrajnosti siničk. Pripovedovala je in pripovedovala, tako kot zna samo ona, zelo počasi. Vsak izmed nas nekaj zna in vsakemu izmed nas nekaj zelo dobro gre. In prav vsak je v nečem spreten. Prišli smo do konca še ene avanture. Nogi spet prekrižamo, roki pripeljemo k srčku in se poslovimo z našo skrivnostno joga kodo. Namaste. Gremo na 3. 1, 2, 3. Namaste. Adijo.